vašem repertoarju, kaj imate na sporedu za ene melodije? Dobro živo. Recimo, da živa prijava. A vse ni govore nekaj? Ja, recimo, kaj? Gorico? No, ne bo. Na ž, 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 kje bi bil? Ž, samo do ž. No, ena torej, če paš, šta je bo, pa je sako? Kaj pa bo zagrala? Torej, da ne boste pozabili pet zraven, prosim. Kadar pa mi jih ište gre? Sta začela pa, ne najprej sam, ko to vprašam, sam pa ste vi začel najprej sam, ali kako? Ja, prvo sam, pot pa kar neke skupine so bile in potem se je žena Renata pojavila, pravi, jaz bi tudi igrala harmonko. Aha. No in je pošlo do tega, da sem jo jaz neke pesme se naučil, tam okrog 20, zdaj pa, kako boste prej rekel, zdaj pa moram jaz poplezati, ona igra, to je to. Ampak 2 leta zdaj, to je... A še 2 let, še 2 let. Še 2 let, ja. Torej... Tako da nismo malce parirati, da ste. No, zdaj, dragi možje, boste videli, kako boste videli, da še vedeti raz, kaj vam nekako še nekaj zraven povabite, da boste oba zapresali, kako do drugih hodili. In na katero bo se zdaj oba plesala? Ja, zdaj prvo bomo zagrala legendarne Snežni valček. Oh, oh, druga je pa slaba melodija, tudi starejša, že okrog 60 let, ta soseda Franca. Ja, pa to je jasno. Torej, začnemo, ker sta dva, ima pa vsak premislil do svoje melodije, ampak pa so dve. Torej, začni ta Renata in Slavko, super. Ja.
precej. No, recimo? Ja, recimo, no, 50, no. O, moj god. 50 harmonik, pa so še vse pomeni. Ja. Veš, da men. A ste kaj drah? A ste kaj drah? Ne. Ne? Ne. Torej, dejte tisti, ki imate, ljubiško, da te pripravljate, da je na vsej tredju, na vsej tredju, da se pripravljajo, ne? Ja. No, da vam si še popust, da je trebalo pa harmonik lahko drugo. Dokler se prišli do te ideje, da lahko harmonike dodajete na izposoj. Ja, to je. Ja, pa kako? Pa pridejo nazaj? Ja, pridejo. Vse? Ja, vse. V redu. Koliko časa pa še ti grate, da je malce? Ja, v troškah let že, mislim, samo ok, ko je sam. To je tako, kakor smo vsi tukaj letele v tele dvorani. Ja, ja. V redu. Kaj pa, najrajši grate, Slanka, Mikeliča, Klaužerja? No, mešano, mislim, pa so je to. Imate kot svojo? Tako mislim. Da bo gledaj gledaj vašo, no? Ja. Katero? En valček. En valček, ima naslov? Nemam. Ne še. Pa tega bomo se razbrali. Razmislite, kako mi dajte mu valčku naslov, pa skozi tu gledamo, ko zegrali. Zgodaj.